Ob mednarodnem dnevu babic je na ginekološko-porodnem oddelku splošne bolnišnice Murska Sobota potekal dan odprtih vrat. Podrobneje je z naš mediji dan odprtih vrat in dejavnost je opisala Karolina Kovač, vodja babiške nege v porodnem bloku. Koliko zaposlenim pomeni dan odprtih vrat? Zelo veliko nam pomeni to, saj smo ta 5.5. mednarodni dan babic izkoristili s tem, da smo priredili dan odprtih vrat. In kot vidite, iz odziv nosečnic zelo dober. Omogočili smo jim posvet z babico, porodničarjem, fizioterapeutom, tudi z anesteziologom, glede lajšanja porodne bolečine, tudi ogled porodne sobe, porodnega oddelka, tako da mislim, da smo se približali pomorskim nosečnicam. Približali so se tudi vsem, ki jih tema zanima. Opažamo, da večino nosečnic spremljajo partnerje, kar nas zelo veseli. Vse so ponavadi tudi prisotni pri porodu. Podatkov o nosečnosti in porodu je po mnenju Kovačeve dovolj. Jaz mislim, da je podatkov zadosti oziroma balasta je zelo dosti pravilne informacije, potem naša naloga, da usmerjamo nosečnice in porodnice, katere informacije so prave. V poplavi informacij smo nagnjeni k zapletanju. Ja, smo nagnjeni k temu in iz svojih izkušenj, da vedno bolj. Delamo iz tega nekaj, kar mogoče prej niso delali. So prepustili vse bolj naravi. Seveda so tudi različni načini porodov, kot recimo v vodi in podobno. Ja, to pa moram povedati, da pač glede na željo porodnice se prilagajamo. Se pravi, ker babice smo zagovornice žensk, ki rojevajo. In v tem primeru, če porodnica želi, da rodi v vodi, jo spodbudimo pri njeni odločitvi, s tem, da pač jo usmerjamo do meje, do kamor nam pač dopušča varen porod. Koliko je dan odprtih vrat in tudi siceršnji osebni stik doprinesel k zaupanju? Jaz mislim, da smo ljudje nagnjeni k temu osebnim stikom, kar jih sigurno primanjkuje v današnjem času, ker se vse ureja prek spletnih omrežij, mailov in mislim, da glede na odziv pogrešajo ta kontakt in potem, ko že enkrat nekoga spoznaš, se z njim pogovarjaš, je sigurno lažje celo v takih intimnih trenutkih navezati stik, ki ga pač moramo navezati ob porodu. Dan odprtih vrat je pobuda, ki vrata in s tem tudi medosebne stike odpira. Prav ta čas korone je pokazal, da pač smo ljudje socialna bitja, da se želimo družiti, kar isto kaže današnji obisk. In pač ob tem mednarodnem dnevu babic smo izkoristili še, da smo povabili bodoče mamice, starše, da si pridejo gledati našo porodnišnico in da pač da jih spozna, da se spoznamo in da lažje mogoče se odločijo o kraju poroda. Ali pomorske nosečnice izberejo soboški porodni oddelek? Jaz mislim, da ja, da večini smo njihova izbira, ker glede na to, da je trend število porodov se pravi pada, ne, na splošno, svetovno. Mislim, da smo v Sloveniji 3 od 14 porodnišnic, ki se lahko pohvalimo z pozitivno, se pravi z minimalnim dvigom porodov glede na prejšnje leto. Se pravi, lansko leto smo imeli 776 porodov, prejšnje leto pa 746 porodov. Trenutno imamo 10 porodov več kot lansko leto, tako da trend narašča, ampak to so pač stvari, ki se hitro spreminjajo. Kako Karolina Kovač doživlja nova rojstva? Vsaka zgodba je drugačna. Je privilegij
da si pri porodu. No. Jaz smatram to kot privilegij, biti babica, da si pri porodu, ker je vsako rojstvo je pač ponovno presenete. Glede na trend naraščanja porodov, gre upati, da bo lepih presenečenj, ki jih prinašajo nova življenja, ostajal.